v letu 2010 sem skupaj s svojo ekipo začel z oceno, da ima občina Ilirska Bistrica neurejen promet, dotrajane šolske objekte, pomanjkanje industrijskih con in neizkoriščene možnosti v turizmu. Seveda mi je bilo kot kandidatu za župansko funkcijo nekoliko težko oceniti vse potrebe občanov, zato se je tudi nekako v mojem prvem mandatu pokazalo, da je potrebno že naštetim prioritetam dodati še dotrajano vodovodno omrežje, neurejeno kanalizacijo, neprimerno ravnanje s komunalnimi odpadki, velike težave prebivalstva zaradi poplav in pa tudi neurejeno zdravstveno oskrbo. Prometna ureditev v mestu Ilirska Bistrica se do leta 2012 ni bistveno spremenila zadnjih 50 let. Posledica tega so bile stoječe kolone vozil v času poletnih mesecev, v času turistične sezone. Z ureditvijo obvoznice in izgradnjo krožišč znotraj iz mesta smo dosegli, da promet danes poteka tekoče tudi na vrhuncu turistične sezone. Glede šolskih objektov lahko ugotovimo, da ima občina Ilirska Bistrica od 7 osnovnih šol temeljito obnovljeno šolo Dragotina Keteja, novo zgrajeno šolo in vrtec v Podgradu in Kuteževem, zgrajen prizidek in obnovljeno šolo v Knežaku in obnovljen vrtec v občini Ilirska Bistrica oziroma tudi na novo zgrajen. Na območju urejanja prostora je sprejetje občinskega prostorskega načrta pomenilo velik napredek tako pri možnosti stanovanjske gradnje kot izgradnje industrijske cone v Ilirski Bistrici in industrijske cone Plama. Obenem je OPN podlaga za razvoj turizma, za katerega ocenjujem, da lahko postane pomembna gospodarska panoga v naši občini. Občina Ilirska Bistrica je pogosto izpostavljena naravnim nesrečam, bodi si požarom, toči ali poplav. Pogosto ogroženost občanov s poplavami na območju Knežaka, Bača in Koritnic smo uspešno rešili z izgradnjo prekopov in regulacijo vodotokov. Trenutno ostaja še nerešeno območje ob reki Reki, za katerega pa že pripravljamo projekte. Za zaščito občanov smo opremili civilno zaščito in poklicne ter prostovoljne gasilske enote, na katere se lahko vedno zanesemo. Naš cilj je realizirati volilne obljube, ki smo jih kot dolgoročen projekt zastavili pred 10 leti. Z veseljem lahko ugotovim, da smo jih korak za korakom zelo veliko uresničili. Letos je na vrsti izgradnja nove stavbe zdravstvenega doma, s katero smo pričeli konec lanskega leta. Z državo se dogovarjamo za sanacijo poplav na območju reke Reke, za kar so projekti v fazi pridobivanja gradbenih dovoljenj. Ravno tako v letošnjem letu načrtujemo pričetek urejanja športnega centra Trnovo in sanacijo industrijskega odlagališča odpadkov v Globovniku. V letošnjem proračunu si občina Ilirska Bistrica veliko obeta od koriščenja evropskih sredstev, kar predvsem velja za obnovo vodovodnega omrežja in cest, po katerih poteka vodovod. Vkolikor nam bo uspelo pridobiti potrebna sredstva za projekt oskrbe brkinov z vodo, za katera kandidiramo skupaj z občinama Hrpelje, Kozina in Divača, bomo veliki meri zmanjšali pereče vodne izgube, ki ta trenutek dosegajo enormne količine. Skupna vrednost projekta presega 20 milijonov evrov. No, občina Ilirska Bistrica je z osamosvojitvijo Slovenije doživela gospodarski zlom. Vendar se v zadnjih letih krivulja uspeha obrača navzgor. Razvoj občine bo v prehodnih letih odvisen predvsem od posluha tako lokalne kot državne politike za potrebe ljudi. Vkolikor bodo družbeni interesi postavljeni pred privatne, kar se do sedaj žal velikokrat ni zgodilo, lahko do leta 2030 postanemo uspešna občina za avtocesto Jelšana-Postojna, kar bo omogočilo dodaten razvoj industrije in turizma.
Pričakujem, da bo občina Ilirska Bistrica poleg cestne infrastrukture, vodovoda in kanalizacije dobila dodatno oskrbo z električno energijo in zemeljskim plinom. Rezultat dodatne oskrbe z energijo je lahko razvoj industrijske cone Plama, ki realno lahko prinese dodatnih 500 delovnih mest. To pa zahteva izgradnjo novih stanovanj, vzgojno-varstvenih objektov, kar prinaša dodatni zaslužek v občino. V skladu s prejetim OPN-jem pričakujem razvoj turističnih centrov za letni in zimski turizem, kot so Sveščaki, Mašun in Brkini, ki bodo povezani z urejenimi cestami in kolesarskimi potmi, za katere intenzivno pripravljamo projekte oziroma imamo že podpisane dogovore za njihovo izgradnjo. Pričakujem, da bodo leta 2030 obiskovalcem občine Ilirska Bistrica na voljo prenočišča, športni objekti, naravne znamenitosti v očiščeni in neokrnjeni naravi. Pričakujem tudi, da bom vse skupaj to opazoval kot mlad upokojenec.